Ura je nekaj pred 6 zjutraj in mi dva s Katjo se odpravljamo v Francijo. Tako da avto imamo že pripravljen. Slabih 10 ur kaže po navigaciji, da bo potrebovala nekaj manj kot 900 km. Najena prva postojanka v Novi Gorici, se pravi, sedaj bova prečkala slovensko-italijansko mejo in potem po Italiji naprej do Brianzona. Tako, midva smo sedaj sredi dneva prispela v Brianzon, v Francijo, na robo italijanske meje. Mestece v bistvu na kar visoki nadmorski višini, nekje na 1300 pa še nekaj metrov. Poiskala sva si tukaj parcelo v neposredni bližini tudi naših kolegov iz Ptuja, tako da bomo skupaj si ponovno kot lani z Andrejom in Patino in pa Jakobom pogledali dirko Tour de France. Tako pa izgleda kemping de Valais v Brianzonu. Cena za nočitev in pa elektriko in dve osebi je 33 evrov, kar se mi zdi dokaj vredo cena. Grenon je dejansko 20 km stran, tukaj bo jutri ciljna etapa Tour de France. Potem Galibier je tudi dejansko nekje okrog 30 km stran, tako da to je tudi en od ciljev. Alpe de Huez, se pravi četrtkova etapa, Tour de France pa ima nekoliko dlje, da tiste bova šla z avtomobilom. Dobro jutro, midva s Katjo sva se dobro naspala, prvič v šotoru po 13 letih. Zajtrk sva se že naredila, sedaj bova pa šla s kolesom malo po tem mestu Brianzon, pogledat na okrog, potem pa kar kmalo na vrh, to je v bistvu na 2400 metrov, tako da je kar zahteven spon. Nekje mislim, da 11 km, poprečen odklon 9% in tukaj danes pridajo potem tudi kolesari na ciljni zaključek. In sva štartala iz Brianzona proti Grenonu, Col de Grenon. Zdaj se bo počasi začel uradni spon. Mislim, da 11 km, 9% naklon. Naklon je konstantno okrog 10%. Izjemno veliko število kolesarjev in pa pohodnikov, vse da bi videli kolesarje na Tour de France. Tako pa gleda čisto na ciljni črti, na prelazu Grenon. Tu imajo tudi velik zaslon, tako da se da iz tega hriba za menoj lepo spremljati tekmo. Pa sva prispela nazaj do kempa v Brianzonu. Kak sploh strniti misli po današnjem dnevu. Res je bilo izjemno. Najprej sva kolesarila na sam Grenon. Izjemno vzdušje in pa epski boj, v bistvu, ki sva jih spremljala na big screenu. In na koncu kar šokanten poraz
Pogačarja, tako da bomo videli, kaj bo naslednje dni. Nov dan v Franciji, še vedno sva tukaj v kempu v Briançonu, blizu Briançona. Tako da danes je tukaj v Franciji praznik, državni praznik, tako da so vse trgovine bolj kot ne zaprte. In na državni praznik organizatori Tour de France vedno naredijo kraljevo etapo. In današnji cilj bo na Alpe de Huez. Z vožnje imamo nekje urce pa pol, kaže, po navigaciji, je kar gneča na cesti. Tako da upamo, da tam potem parkirava nekje avtomobil in kolesa ven in se pospnema na Alpe de Huez. S Katjo sva parkirala avto tukaj 5 km pod Alpe d'Huez v predvasico Bourg Ossainz, 5 km pred to vasico. Tako da od tukaj pa do Alpe d'Huez imava nekje 18 km. 8,1 poprečni naklon. Na slabe polovice, nekje na 500 metrov, 418 metrov višinske razlike smo naredila. Dobro jutro, za nama s Katjo je še en dan v Franciji. Včerajšnji dan si bova zapomnila po res izjemnem vzdušju, neverjetno veliko število ljudi je bilo zbranih okrog in pa na vrhu Alpe d'Huez. Super je bilo, tako da še vedno zbirava vtise. Danes pa imava namen iti na znamenit prelaz Galibier. Visok je 2600 metrov in še nekaj, tak da še en kolesarski dan je pred nama. Najem prvi cilj danes je Col de Lautaret, iz njega pa potem zavijemo na Galibier na 2600 metrov. Bo šlo? Tako pa nam je uspelo, sva na vrhu, Col de Galibier, 2642 metrov nad morjem. Sedaj sva se 39 metrov spenjala, sedaj pa sledi dolg spust. Iz Galibiera sva se spustila ponovno do Col de Lautaret, tu sva si privoščila Coca-Cola in pa eno kavico, tako da sedaj pa se vračava nazaj v Briançon, v kemp. Pa smo prispela nazaj v kemp, za nama danes je točno 80 km, sva tako rahlo prijetno utrujena od kolesarjenja in podviga, v bistvu, ki smo si ga danes naredila. Tako da sedaj si odpočijemo, potem pa gremo še na kratek ogled mesta.
najkratek športni dopust se danes izteka. Imela sva se super, športno, aktivno in uživala sva v ogledanju Tour de France.